Zdaj pa še na zrak. Krajinsko arhitektko Saro Peternelj je ob snovanju novega vrta ob novi enodružinski hiši v Kamniku navdihnila oblika kovinskega kurišča. Lastnika sta ga želela vključiti na svoj vrt in zdaj, ko je vrt končan, se zdi, da skoraj vse na njem sledi okrogli obliki ognišča. Zato so vrt domiselno poimenovali kar vrt milnih mehurčkov. Tale vrt blizu Kamnika je res nekaj posebnega. Pa ne sem zato, ker ga je naredila Sara, ampak zato, ker je izjemno usklajen tisto, kar je zelenega in tisto, kar je grejenega. Sara, povejte mi prosim, kako je tole se začelo, kako so vas našli? Ja, Andrej in Rok sta me najdla, mislim, da kar prek interneta, prek moje spletne strani. Dobili smo se pa leta 2018 smo začeli z načrtovanjem in potem v naslednjem letu, 2019, se je pa začela izvedba tega vrta. No. Kako velik je, kje pravzaprav, kako je usmeren, kako leži? Ja, vrt pa sama hiša se nahajata v nekem novejšem naselju. Parcela je velika 500 kvadratnih metrov, od tega je samega vrta bivalnega približno 300 kvadratnih metrov, malo manj. Ja, orientiranje pa tako, da so bivalni prostori orientirani na jug, servisni prostori pa dostop so pa pač orientirani na sever, ne, kar je najbolj smiselno in logično. Ko ste prišli, ste seveda začeli s pogovori. Koliko sta bila lastnika že, bi rekel, odločena ali pa jasna, kako si predstavljate svoj vrt? Sta imela ene par željano. Ta prva je bila v bistvu, da bi v tem vogalu, kjer smo zdaj, v jugovzhodnem vogalu vrta, imela nek kotiček za druženje z ognjem, ker sta že imela neko tako okroglo vrtno korišče, tako da sta se tudi sama izrazila željo, da bi imela neko krožno klop. Potem sta si želela imeti na jugu eno letno kuhenco, pa vodo, vodnjak. Želela sta si imeti tudi neko vizualno zastirko, tako da bi se poglede iz sosednje hiše pokrilo na njun bivalni vrt in hkrati hišo zakrilo. Andreja si želela imeti en manjši zelenjavni vrt v dvignjenih gredah, Rok je pa navdušen zbiralec fosilov in kamnin in ima res impresivno zbirko, tako da si nekje želel imeti še neko ploščad v vrtu, da bi te svoje kamnine kamne obdelovalno. Želja torej ni manjkalo, krajinarka pa je morala ob iskanju rešitev upoštevati tudi velikost vrta. Ja, prostor je bil bolj mejhen, no, mi smo že v štartu vedeli, da je najbolj fin kotiček, kjer je taka fajna energija tle na tem jugovzhodnem vogalu. Zato, ker je največ sonca, smo na zahod umestili zelenjavne grede. Vodo pa elektriko smo pa tudi imeli že pripeljano tle na jugu ob teh velikih betonskih zidovih, tako da je bilo najbolj smiselno, da je tudi tam ta kuhenca nasproti glavne bivalne terase. Čeprav je zemljišče omejeno z ravnimi linijami, je Sara za izhodišče načrtovanja izbrala obliko kovinskega kurišča iz kortena, ki sta ga lastnika kupila že pred začetkom oblikovanja okolice hiše. Jaz sem iz te njune prvotne želje, da bi bila klop okoli ambientalnega ogna okrogla, krožna. Smo v bistvu to idejo še malo potencirali. In smo ta koncept tega kroga in teh mehkih linij vlekli praktično čez cel vrt. Najbolj je seveda izražen v tej veliki klopi betonski, ki je hkrati tudi sadilno korito za trajnice. Vanje pa vpeta ta lebdeča okrogla klop, ki se zaključi tudi v enem takem zanimivem, lepem motivu krožnem, ki smo ga tekom načrtovanja ljubkovalno imenovali kar polžek. No. Potem imamo to veliko betonsko ploščad, ki je v sredini prebita, tako da je to naše kurišče umeščeno v skupino teh velikih mačjih glav, velikih prudnikov, ki spet spominjajo na krog. Potem imamo zelo izražene te poti vrtne, ki so narejene iz okroglih stopalnih plošč, dveh velikosti. Potem imamo okrogle gredice vrtne, ne nazadnje so okrogle tudi socvetja, rastlin, pa habitusi pač teh tis, rožic, tako da se v bistvu na začetku, ko prideš, nimaš občutka, da je toliko enih krogcev, ampak se samo vidi, da se vse nekako povezuje, no, pa da vrt ima neko zgodbo. Kriterij za izbor okrasnih rastlin na tem vrtu seveda ni bila samo okrogla oblika cvetov. Potem je bil en faktor tudi barva, zato ker je hiša je v teh antracit sivih odtenkih, malo bolj moderna je, smo se odločili, da bomo uporabljali malo bolj hladne barve, tako da smo se želeli to viola, roza, modro kombinacijo. Hkrati sem pa želela tudi, da je dovoljšen delež zimzelenih rastlin,
ker ni cvetje dovolj, da drži vrt skupaj, mora biti še neka struktura same rastline. A ne? Tako da so tukaj tudi te zimzeleni šaši noter, potem imamo kroglaste tise, ki so zdaj skrite med to cvetje in bojo bolj do izraza prišle po zimi. Veliko smo dali tudi teh okrasnih trav, zaradi tega, ker držijo te trajnice in dajo strukturo, zanimive so celo leto. Dreves na vrtu sicer ni veliko, vendar imajo jasno vlogo. Tako da je bila tukaj v bistvu izbira za gabre zelo na dlani, ker bojo to svojo obliko pokončno ohranjali in bojo hkrati delali vizualno za stirko hiši, senco bojo metali, pa še ne bojo prerastali tega vrta. Ne? Na modernih vrtovih pogosto vidimo različne vrste betona, ki ni več dolgočasno siv, ampak se pojavlja kot okrasna prvina. Pritegne nas njegova struktura. Za te pohodne površine smo izbrali peskan beton, kjer so kamenčki prodniki, se pravi, da so okrogli in spet iščemo te krogce noter. Za elemente, kot je klop, paletna kuhinja, smo pa zbrali drobljenec, ki ima ostre robove, zaradi tega, ker ima tudi beton v ograji ostre robove. Zelenjavni vrt sestavljajo tri dvignjene grede, ki pa niso enake. Tukaj so tri grede, ki so pa tudi višinsko ločene, tako da s temi različnimi višinami spet dobimo eno tako dinamiko, pa členjenost, pa igrivo komponento v vrtu. Dobro načrtovan in željami lastnikov usklajen vrt ima privlačno podobo tudi po noči. Zdaj neka glavna vizualna komponenta pri osvetlitvi so okrogle luči. Ambientalne, ki so umeščene ob glavno bivalno teraso. To so pa tudi edine luči, ki so vidne. Ostale luči smo probali nekako zamaskirati, skriti v nasade, tako da je vrt v bistvu osvetljen, ampak sam vir svetlobe pa ne vidimo. Tukaj za kloplo imamo eno LED linijsko luč, ki osvetljuje trajnice, potem imamo tle od spodi pod tem sedalnim delom, imamo še eno linijsko LED lučko speljano. Družina Roka in Andreje torej na svojem vrtu v Kamniku lahko uživa tako pregneva kot po noči.